pregovorov in sorodnih izrazov urejam od leta 2020. V slovarju sem letos dodal 120 novih iztočnic, zdaj jih je tako skupaj 637. V slovar vključujem vse od tradicionalnih pregovorov in rekov, kot sta naprimer kdor izbira, izbirek dobi in nič novega pod soncem, do sodobnih izrazov, kot sta pregovora ni zime za eskime in lačen si ful drugačen, ter rek, a si ti tudi noter padel. Slovenski pregovori se tičejo najrazličnejših tem. Med njimi je tudi tema zime in ker smo ravno sredi zime, bi rad navedel nekaj primerov. Izrazito vremenski pregovor o koncu zime, če spomladi grmi, se zima ponovi, je sodeč po moji anketi poznan približno četrtini ljudi, uporablja pa ga le 5%. Vremenski pregovori so bili v preteklosti veliko bolj razširjen žanr. Zanimivo je, da v današnji rabi naletimo naprimer na parodije na vremenske pregovore. Naslednji antipregovor se je v slovenščini precej ustalil in je bil zato tudi letos uvrščen v slovar. Če na Silvestrovo sneži, novo leto daleč ni. Omenimo pa še starejše pregovore, ki govorijo o tem, da se na blag začetek zime ne moremo zanašati. Če zima s početka ne piha, rada pa z repom udriha. Pred nevarnostmi, ki jih je ljudem predstavljala zima, v starih časih še toliko bolj, pričajo naslednji pregovori. Zima je bela ko golob, pa je volčjih zob. Smrt birič in zima, usmiljenja nima. Med govorci je splošno razširjena stereotipna predstava o tem, da pregovori ves čas povozijo izrabe, da jih izgubljamo, da jih poznajo samo starejše generacije, kot da bi pač šlo za neko tvarino iz zlate dobe, ki nam ves čas uhaja in ki je pač bo nekoč popolnoma zmanjkalo. To je dokaj daleč od jezikovne resnice. Gre namreč za to, da je del pregovorov v vsakem zgodovinskem obdobju zastareval in izrabe ušel, ampak istočasno v vsaki zgodovinski dobi so nastajali tudi novi pregovori in tako se dogaja tudi danes, za kar lahko dam tudi primer Lačen si ful drugačen, ki sicer izhaja iz reklamnega slogana, ima pa vse in pomenske in oblikovne kvalitete, ki jih frazologi pripišemo pregovorom. Bi pa rad še razložil, da je povsem razumljivo, da tudi obstaja taka splošna razširjena predstava, stereotipna, in sicer to je po eni strani zato, ker si v masi pregovorov, ki obstajajo, ponavadi kot najbolj tipične predstavljamo prav tiste, ki so nekako najstarejši, dokaj tradicionalni, mogoče močno povezani z naravo, s poljedelstvom ali kakšno podobno temo, in nam nekako z vidika uhajajo sodobnejši izrazi, ki jih je pa tudi na stotine. Vabim vas k uporabi slovarja, poleg tega pa tudi k ogledu drugih novosti na slovarjih portala Fran, ki ga posodabljamo vsako leto 3. decembra.